pozdravljeni. Moje ime je Soki. Ste si kdajkoli zamislili, da bi zaigrali na bobne? Nikoli ni prepozno. In verjetno se boste zdaj tudi vprašali, kako naj bobnom, če nimam bobnov? Ni problema. Podružite se z mano, vabim vas na tečaj bobnanja. Vse, kar potrebujete, je ene kuhovnice in en stol. In se bomo naučili bobnati. Se vidimo.